Slovenske stranke, gospod Marko Zimenša, bi bo predstavil nekaj stvari v zvezi s mirnim protestom, ki ga organizira Slovenska ljudska stranka. Kar izvolite. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj. Kot ste že iz naših najav, kakšen teden dni nazaj uspeli razbrati, smo se v Slovenski ljudski stranki odločili, da organiziramo miren protest za zaščito slovenske meje in državljanov. Dejstvo je, da v Slovenski ljudski stranki že od 11. septembra lanskega leta opozarjamo na nevzdržne razmere, ki so v državi Sloveniji in v Evropski uniji kot celota v zvezi z situacijo migrantske krize. Mi smo že takrat napovedali in opozorili, bom rekel, tudi slovensko javnost, našo vlado, da je potrebno na tem vprašanju odgovorno ravnati. Z obžalovanjem ugotavljam, da žal se vse naše napovedi v tem času tudi uresničujejo. Evropa zapira svoje nacionalne meje, v Sloveniji je nevarnost, da se zgodi tako imenovani žep. In jaz vem, da Slovenija ni sposobna obvladovati tako velike količine migrantov, kot jih eventualno tudi lahko zaradi vseh teh razlogov dobi. Ocenjujem, da je današnja varnostna situacija v Sloveniji slaba in pa tudi zaskrbljujoča. Predvsem tudi zato, ker država se ne zna pogovoriti tudi s tistimi, ki so najbolj pristojni za to varnost. Vemo, da smo še vedno v stavki slovenskih policistk in policistov. Varnost je pa tista osnovna oziroma močna dobrina, za katero se seveda ne samo, da si jo zaslužimo državljani, ampak je osnova za to, da tudi lahko uspešno delamo na vseh ostalih področjih. Sam shod napovedujemo za sredo, se pravi danes teden, 20. januarja ob 16. uri na Prešernovem trgu v Ljubljani. Gre za miren shod, na katerem bomo predstavili tudi rešitve oziroma pozvali vlado Republike Slovenije, naj se začne že enkrat odgovorno postavljati na situacijo, naj ne slepo hodi za nekaterimi odločevalci v Evropski uniji. Mi res, da smo majhen narod, ampak smo v družbi evropskih narodov enakopraven narod in je treba seveda tudi znati, po domače povedano, kdaj v Evropi udariti tudi po mizi, pravočasno opozarjati, ker je seveda zdaj že jasno dejstvo, da je Evropa tukaj padla na izpitu, da nismo znali zavarovati svoje zunanje šengenske meje, da smo sodelovali pri tako rekoč tihotapljenju množice migrantov, ki niso samo begunci v Evropsko unijo, da se soočamo z žal nevzdržnimi posledicami. V sami Evropi opozarjam na zadnje dogodke, ki se dogajajo. Žalost je ugotavljam tudi, da se marsikakšna zadeva skušala skriti pod preprogo, da smo nekaj dni po dogodkih izvedli in potem srečujemo zadeve, se začnejo odvijati. Govorimo o teh množičnih posilstvih, ki je pa nevzdržno ravnanje za evropske vrednote in splošno človeške vrednote, če na kratko povem. Mislim, da je Angela Merkel, jaz sem takrat v začetku že povedal, da je nasedla kapitalu s tistim povabilom, destabilizirala Evropo, da je že zdaj jasna tudi njena velika zgodovinska odgovornost. Slepo sledenje sicer največjemu narodu, ki bi lahko svojo delovno silo poiskal v Evropi. Večkrat pozabimo na svoje lastne državljane, naše ljudi, naše brezposelne in brezposelne ljudi v Grčiji. Veste, da smo reševali
grško krizo, kar se tiče financ, pa Španije, pa ostalih evropskih držav. 24 milijonov brezposelnih je v Evropi, čez 100 tisoč v Sloveniji, pa ne govorim, da bi Nemčija oziroma da bi naši državljani morali hoditi na delo v Nemčijo, če je takšna potreba po delovni sili, ampak bi to močno nemško gospodarstvo lahko odpirali delovna mesta po celi Evropi in s tem pokazali svojo kohezivno vlogo. Verjetno in neverjetno, prav gotovo je tudi čas, da se bo prevetrila oziroma spisala kakšna nova pogodba v Evropski uniji z kakšnimi državnimi funkcijami. Dejstvo je, da če nima neke skupne obrambe oziroma nekih državotvornih funkcij, zadeva ne funkcionira in se je prav gotovo pokazala v tej migrantski krizi. Ne rabimo se slepiti, da bi z, bom rekel, obalnimi stražami evropskih držav lahko ustavili migrantske vale že na afriški obali, v Grčiji spostavili red na šengenski meji, pa naj ne bom razumljen narobe. Jaz in Slovenska ljudska stranka se zavedamo stisk tistih pravih beguncev, pa vendarle, in to vedno znova in znova poudarjam, za mene se vsak begunec ustavi v prvi varni državi, v katero prispe. Tako da, če strnem, vabimo vse posameznike, ki se ne strinjajo s trenutnimi neuspešnimi poskusi reševanja migrantske krize in njenih posledic, da svojo udeležbo na mirnem shodu opozorijo vlado Republike Slovenije na to, da je čas za korenite ukrepe, ki bodo pomagali preprečiti, da bi val nasilja in terorizma dosegel in prizadel tudi Slovenijo. Hvala lepa. Zdaj pa, če ima kdo še kakšno vprašanje, dodatno vas vabim na besedo. V tem primeru se pa potem zahvaljujem za udeležbo. Hvala lepa.